Veste, z tekom zime bomo vsi po vrsti začeli razmišljati o nekoliko povečani telesni dejavnosti, ki je seveda nujno potrebna za zdravo telo in duha. No, to vrstno poslanstvo ima tisočletja tudi joga in prav slednji z mojima gostoma, Joti in Klaudi. Dobro jutro obema. Dobro jutro. V bistvu je ravno za en tak primeren čas. Zima se še prav ni končala, pomlad se še prav ni začela, pa vendarle se je od vseh teh praznikov nabralo marsikaj, tudi stres se stopnjuje, tudi ta močno vpliva na naš fizis. Pa vendarle oba sta učitelja joge v vsakdanjem življenju. V čem je njen pomen v vsakdanjem življenju človeka v 21. stoletju? Kolikor se pač midva ukvarjava z jogo, sem danes razmišljala, kaj naj povem. Joga se mi zdi, da v vseh teh letih, ko razmišljam o ukvarjanju samim sabo, je nekako zavestno gibanje skozi življenje na vseh nivojih. Seveda se najprej vedno začne na fizičnem nivoju in zato se ukvarjamo s tem fizičnim telesom. Zato ga zavestno usmerjamo, gibamo, ker ponavadi čez dan delamo vedno in iste gibe, tukaj pa zavestno naredimo tudi kakšen drugačen gib. Ni pa samo telo, dejansko pri jogi zberemo misli, usmerimo misli. Tudi to je lahko zelo dobra vadba v teh hektičnih časih, kot se nam zdi, da nam kar šumi in ropota po glavi. Ja, res je, joga tudi pozna, da nimamo mi samo fizičnega telesa, imamo tudi dihalno telo, imamo energetsko telo, duševno, mentalno, skratka na vseh nivojih, vendar se vedno začne na fizičnem nivoju. Potem imamo tudi, začnemo delati tudi na dihalnem telesu, torej usmerjamo, zavestno gibamo dihanje, da tako rečem, ker današnji čas je pač čas naglice in zaradi naglice v življenju tudi dihamo zelo naglo, mislimo zelo naglo, ne? Zato je tudi usmerjanje, zavestno gibanje misli, čustev, skratka celostno telo. Stres sem omenil na začetku. Običajno se nam pozna v napetosti tukaj v ramenskem delu, v vratu. Bi lahko pokazali eno takšno vajo ali pa kakšni dve, da ravno sprostimo ta zgornji del našega telesa? Torej bi pokazali mogoče eno tako enostavno vajo, ki v bistvu lahko vsak počne. V bistvu zelo enostavne vaje, primerne za vsakogar. Recimo, ravno za razbremenitev ramenskega obroča, recimo, damo takole roke in potem z vdihom takole krožimo in z izdihom z rokami naprej. Koliko časa tam primer takšno vajo ponavljamo? Konec koncev lahko naredimo to tudi v pisarni to ali recimo, pa na delovnem mestu? Pet do desetkrat na eno stran, pa potem še obratno. Torej, lahko delamo minuto, dve. Torej, odvisno, koliko imamo časa, kjerkoli, to lahko delamo tudi dejansko stoje ali pa sede na stolu, naprimer, ne, se zravnamo. Pisarni lahko delaš. In takole, ne. Omenjeno je bilo, da danes praktično ni človeka, ki ne bi živel pod stresom. Je joga primerna tudi za vsakogar, ne glede na starost, ne glede na psihofizično kondicijo? Torej, kljub temu, da joga izhaja iz Indije, je joga primerna za vsakogar, tudi sistem tega, ta sistem naš se imenuje joga vsakdanjem življenju. Tako kot sem prej rekla, delamo na fizičnem telesu, mentalnem, duševnem, dihalnem in s tem se spopada vsak zahodni človek še veliko bolj kot pa vzhodnjak. Ne? Nekako ugotavljamo že pri najmlajših, da nimajo razvitih motoričnih sposobnosti. Joga pomaga tudi pri temu, pa vendarle pri teh enoličnih gibih, ob premalo gibanja, imate tudi kakšno vajo ali dve za rešitev te zagate? V bistvu je celotna joga namenjena v resnici razvijanju motoričnih sposobnosti, ker izvajamo nekaj določene gibe, ki jih mogoče nikoli ne. Ne? In vsaka vaja pomaga ozavestiti nek določen del telesa, ki se ga mogoče sploh običajno ne zavedamo. In tudi je recimo zanimivo, recimo, ko delamo, na primer, samo tako enostavno vajo rečem, zdaj pa iztegnite iz tega položaja noge, ne? In recimo sem opazil, da vedno recimo obrnem noge takole na levo stran, ne? V bistvu, potem pa jaz rečem, zdaj pa vi ozavestite, zdaj pa obrnite na drugo stran, ne? Pa greš na desno, ne? In je taka običajna stvar, ki delaš vedno na isti način, ne? In s tem dejansko obremenjuješ tudi ene in iste sklepe. Tako, ne? Tako. In večino, ko se začnejo bolečine, dejansko so ali pretirana uporaba ali premala uporaba. In to je treba potem porazdeliti dejansko. Ne? Morda, kakšna vaja še ravno za to?
Tiger, mogoče. Tiger, lahko pokažemo. Tigra. V bistvu so vse vaje dokaj enostavne, v bistvu primerne za vsakogar, torej ne glede na starost, na primer pri nas so določeni ljudje, ki so tudi čez 80 let, ne, na vadbo, pa tudi imamo tudi jogo za otroke, ne, tako da lahko vsi res izvajajo. Torej bom pokazal tigra, torej, boš komentiral? Ja, stanemo, vedno poteka v skladu z dihanjem, z izdihom, se spustimo, roke so pravo kot nuna. In pritegnemo koleno, z vdihom se iztegnemo, upognemo hrbtenico, torej v obratni smeri in zopet pritegujemo z izdihom. Na ta način v bistvu upočasnimo gibanje zavestno, pa tudi hkrati dihanje. Ne? Kako daleč moramo? Moramo začutiti bolečino, napetost mišice? Ne, vsekakor ne. Bolečina je znak, da smo pretiravali. Uh-huh. Ko čutimo, da je, se bližamo tisti pragu bolečino, je treba prenehati. Uh-huh. Bolečina je vedno znak, da smo šli predaleč. Ko imate že bolečine, ste šli že zdavnaj predaleč. Že prej človek čuti, da se nekaj dogaja v določenem delu telesa in takrat mora odreagirati. Prej sem omenil, da je zdaj ravno takšen pravi čas, da se človek spravi zraven, dovolj je bilo prehranjevanja preobilnega, da se človek razgiba in tudi zdaj ravno v tem času začenjate novo sezono joge v vsakdanjem življenju. Ja, z 1. februarjem dejansko se začne novi semester, spomladanski. Zadnji teden v januarju pa je predstavitvena vadba, točneje 28.1. na Ruški cesti 104 v našem joga društvu. Brezplačna predstavitvena vadba ob 6. zvečer. Lahko pridejo, pridete pogledati. Sicer se pa začne novi spomladanski semester v februarju. Kakšno je zanimanje za jogo v Mariboru? Konec koncev imamo Pohorje v neposredni bližini, veliko zelenja je, parki so, možnosti za gibanje je veliko, kaj pa za takšno nadzorovano, usmerjeno gibanje z dodano vrednostjo? Ja, človek tega nima rad, ne? Ker je potreben en začetna disciplina. Ne? Je res, da tudi, če greš sam na Pohorje, je tudi to neke vrste zavestno gibanje, sicer dokaj manj, ampak vseeno je gibanje, fizično telo, fino je, če se tudi sprostimo v smislu, da se ostavimo. Uh-huh. To joga tudi uči, da zahodnjaki smo zelo radi v gibanju, tudi Slovenci, zelo težko pa se ostavimo. Ne? In to joga nekako tudi uči, da se znaš ustaviti, ko je čas. Prej sem omenil, da, oziroma smo omenili, da je joga primerna za vsakogar, od otrok do najstarejših. Kaj pa vendarle pri tistih, ki imajo neke poškodbe, neke degeneracije, morajo biti nekaj posebej pozorni, dobijo takšna navodila morda tudi ja, pri vas. Ja, tako, inštruktori joge tukaj v joga društvu so ljudje, ki 20 let, mogoče celo več, 30 let prakticirajo jogo sami vsak dan, zato vejo, tudi že sami so starejši, ne, vejo, kje so omejitve, ker človek z leti ima omejitve, ne glede na to, ali vadi ali ne. In zato sproti opozarjajo ljudi in povedo, kdo lahko vadi, kdo ne sme vaditi. Vedno opozarjamo na prag bolečin, ko je prag bolečin, nekaterih vaj pač ne moreš izvajati. In zelo pomembno pa je tudi to mogoče, da dejansko skušamo z jogo ozavestiti telo. To pomeni, da vsak dela čim bolj zavestno, čim bolj pozorno in da sam vidiš časoma, seveda po nekem določenem času prakse, da vidiš, dokot recimo ti odgovarja. Ne? Da, ne greš, da ne greš preko limita, tako. Torej da imaš neko mejo, točno veš in to hitro ljudje ugotovijo. Ne? In ko vidijo, da ni tekmovalnosti, da ni nekega pretiravanja ne? In da lahko da diš v skladu s svojim telesom, da diš točno toliko, kolikor ti dopušča. Odgovarja, ne? Dopušča telo. Tako, joga torej v vsakdanjem življenju dobra varianta, da se človek razgiba, požene kri po telesu, usmeri svoje gibe, dihanje in se sprosti. Poln komplet, lahko rečem. Tako. Hvala lepa, uspešno še naprej.